Otroško-folklorno skupino Mengeš sestavljajo otroci od 1. do 6. razreda. Lahko se pohvalijo s številnimi nastopi v domačem kraju in širše po Sloveniji. Nastopili so na Mednarodnem festivalu otroških folklornih skupin v Višegradu, izvedli izmenjavo z vrstniki folklorne skupine Tradicija iz Srbije ter v gosteh sprejeli folklorno skupino slovenskih izseljencev Mladika iz Buenos Airesa. Pod strokovnim vodstvom Boštjana Sveteta spoznavajo predvsem plese, ki so jih plesali v okolici Mengša. V program pa vključujejo tudi otroške ljudske igre, pesmi ter pregovore in reke iz domačega kraja. Pirhe šicamo je naslov odrske postavitve, ki so jo pripravili za današnje srečanje. Pozdravimo plesalce otroške folklorne skupine Mengeš.